Od bizarnosti na domačih tleh pa do bizarnosti na tujem. Čas je za... Za poročno darilo tedna je poskrbel nihče drug kot bivši ameriški predsednik Donald Trump. Ta je konec tedna nenapovedano in nepričakovano udaril na neko poroko v svojem letovišču Mar-a-Lago na Floridi, kjer domuje po odhodu iz Bele hiše. Nenapovedano? Mogoče? Težko pa rečemo, da je njegov nastop bil nepričakovan, glede na to, da je poročno slavje potekalo v hotelu, v katerem je doma. To je približno tako nepričakovano, kot če na fantovščino, ki poteka v striptiz klubu, pride striptizeta. V Dominikanski republiki pa so oblasti aretirale člana italijanske mafijske družine, ki je bil na begu že 7 let. Izsledili so ga, ki je na YouTube objavljal kuharske videe, v katerih je sicer zakril svoj obraz, pozabil pa je na svoje unikatne tetovaže. Gospodu zdaj grozi zaporna kazen, za zapahi pa bo še vedno lahko ustvarjal YouTube videe, le da svojih sledilcev ne bo več učil kuharskih veščin, ampak izdelovanja nožev z glavnika. Po spletu pa je ta teden zaokrožil posnetek sosedskega spora iz Turčije, kjer sta si moška najprej izmenjala nekih krepkih besed, potem pa je dogajanje samo še eskaliralo. Kaj ne rečem, gospod je pač iskal najtežjo stvar, ki jo lahko vrže čez balkon. Pa je pa pogruntil, da je to on sam. Pred oglasi pa še tokratna izjava tedna, ki je v bistvu odgovor na vprašanje, kaj si vozniki mislijo o novih izjemah pri prehodu državne meje. Manj 20 evrov, če bo kaj pomagalo. Srečno pot. Aj, čau. Zanimiva tehnika. Ni nam pa jasno, a je 20 evrov oblomišljeno za policaja ali pa za teden dni v Bosni. V obeh primerih ni dovolj. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.